Živjo, Made tukaj. Kaj mislite? Ali luksuzne nepremičnine kaj boljš ali pa slabš držijo cene kot klasično rabeno stanovanje v Ljubljani? Za luksuz mislim stanovanja, ki so se 2015 prodajale približno za 50 tisoč evrov, pa se danes prodajajo za 700 do 80 tisoč evrov. Če v tem trenutku kupujete tako nepremičnino, ali pa razmišljate, da boste v prihodnosti kupovali, je ta video pravi za vas. Klical me namreč kolega, ki ravno v tem trenutku kupuje nepremičnino v takem cenovnem rangu. In se sem malo pogovarjala, ker ga je tudi zanimal, če bo mogel v prihodnosti prodajati to stanovanje, pa bo jih takrat trg malo padel, a bo zgubil več ali pa manj, seveda v odstotkih, kot če kup neko klasično stanovanje. Ker mu nisem hotel dati odgovora, samo glede na moj feeling, sem rekel, da se zadeve lotam malo bolj analitično, pa mu odgovorim na podlagi podatkov, ki jih analiziram. Vedel sem, da ne bom mogel analizirati celega luksuznega trga, ki se je dogajal od 2008 do danes, ker tudi GURS rab za eno leto analize nepremičninskega trga pol leta, da izda poročilo. In potem sem razmišljal, na kakšen način zdaj naredim to analizo, brez da cel trg obrnem okol. Vedel sem tudi, da ne smem analizirati stanovanja, ki imajo različne velikosti, ker če se danes stanovanje 100 kvadrati proda za 5000 evrov, potem pa v isti stavbi čez pol leta stanovanje s 50 kvadrati za 300 tisoč evrov, to ne pomeni, da je šla cena iz 5000 evrov na kvadrat na 6000 evrov na kvadrat. Ker imajo manjša stanovanja v isti stavbi, ki so primerljiva z večjimi, vedno ceno na kvadrat višjo, kot ta večja stanovanja. Zdaj še preden se lotimo te analize, like za video, za več video se pa naroči na kanal. Na koncu sem se odločil, da bom analiziral prodaje v eni stavbi v Ljubljani, ki je sinonim za luksuz, v svoji kvaliteti in po lokaciji. Tudi zelo dobro jo poznam, ker sem noter kar nekajkrat bil, tudi v kar nekaj stanovanjih, sem tudi kar nekaj oddal, prodaja še pride. In sem videl, da je kar nekaj stanovanj, ki so med sabo zelo podobna, ne glede na to, na katerem nasrobu se nahajajo, imajo zelo dobre poglede. In tudi tlorisi so med sabo zelo podobni. Zdaj ni toliko pomembno, za katero stavbo gre, lahko pa ugibate, napišite v komentar, kaj vi mislite. Zdaj vseh prodaj v tej stavbi od 2009 pa do konca lanskega leta je bilo 42. So se pa te prodaje med sabo tudi kar različne. Ene so bile za manjše stanovanja, pa so bila prodana za 175 tisoč evrov, potem pa ena prodaja, ker bo za zelo veliko stanovanje, pa za skoraj 3 milijone. In ko sem spucal te podatke in se res osredotočil samo na tiste stanovanje, ki so si med sabo zelo podobna, to so ena stanovanja, ki ima približno 114 kvadratov bruto kvadrature, sem gotovo, da je teh prodaj bilo 7. Vem, kakšen statistik bo zdaj skočil v luft, pa bo rekel, da je teh podatkov ful premal, da bi delal kakšno analizo. Vem, da je podatkov mal, ampak glede na to, da sem jih sčistil, bomo še vedno lahko nek zaključek iz teh rezultatov ven potegnili. In kot sem rekel, so ta stanovanja, ki sem jih vzel kot osnovo, med sabo zelo podobna in največji vpliv na prodajno ceno je imelo sigurno obdobje, v katerem so bila prodana. Podatke sem pa dobil iz Trgoskopa, to je aplikacija, kamor GURS opisuje vse prodaje na trgu. Zdaj še prej vam pokažem, kako izgleda graf, ki sem ga jaz dobil iz svojih podatkov, vam pokažem graf za rabeno stanovanje v Ljubljani. Vidimo, da so bila stanovanja leta 2008 za 30% dražja kot leta 2015, leta 2009 in 2010 so bila 20% dražja, lansko leto so bila pa za skoraj 40% dražja kot pri 2015. Graf, ki sem ga podobil na podlagi mojih podatkov, pa izgleda takole. Vidimo, da je dosti podoben grafu tistih rabenih klasičnih stanovanj v Ljubljani. Malo stopanja imamo tukaj le v 2009. Luksus je bil leta 2009 približno 30% dražji kot konec leta 2014. 2010 je bilo približno 15% dražji kot 2015. Lansko leto so bila pa ta stanovanja, ki sem jih analiziral, približno 20% dražja kot so bile cene 2014. Zdaj, kaj lahko iz teh rezultatov potegnemo je to, da cene luksusnih stanovanj približno enako njih kot cene rabenih stanovanj. Kar je po svoje seveda logično, se je trg med sabo zelo povezan. To si lahko pogledamo recimo takole. Če je cena luksuznega stanovanja na tem nivoju in primerljivega klasičnega stanovanja na tem nivoju, če cena luksuzu naraste, recimo da se poviša, ima tole rabeno stanovanje, ima tole klasično rabeno stanovanje kar naenkrat več povpraševanja, torej tudi temu cena naraste. Če pa cena luksuzu recimo pade, ima pa tudi to stanovanje kar naenkrat manj povpraševanja in tudi temu začne padati cena. Za foro sem pa rekel, da pogledam še kaj se dogaja na slovenski borzi. Zdaj jaz sicer slovenske borze toliko ne spremljam, ne mi kdo prosim napiše v komentar, pa pove, zakaj je
slovenski indeks borze 2.6-2.7 bil tako visok in ga tudi do letos še nismo ujeli. Če pa primerjamo, pri kakšnih številkah je bil indeks 2.8-2.9, pa vidimo, da je v tem trenutku na približno istem nivoju, kar pomeni, da je bila investicija v nepremičnino 2.8-2.9 veliko boljša odločitev, kot investicija na slovensko borzo, ki je človek lahko s to stanovanje 10 let uporabljal ali pa oddajal, pa je danes enako vredno. Predstavljajte si, da bi lahko človek kupil avto, ki je 10 let uporabljal in potem prodal za isti znesek. A ne bo to fajn? Kaj pa zdaj z vsem tem virusom in negotovostjo, ki ga imamo na nepremičninskem trgu? Nekdo bo sigurno se mogoče malo strašil, pa raj ne bo kupil, ampak trg luksuznih nepremičnin je malo specifičen. Ker kupci takih stanovanj ste praviloma starejši, oziroma ljudje, ki ste kar nekaj časa delali, da si zdaj lahko tako stanovanje provošte. Ampak kaj je pri nakupu stanovanja, ki kupujete zase, v katerem boste živeli, se dobro imeli, res najbolj pomembno, da ga kupite na neki točki, kjer so cene najnižje, ali bolj pomembno, da zberete stanovanje, v katerem se boste videli naslednjih 5, 10, 15 let, ali pa mogoče celo forever. Torej, namesto, da se človek ukvarja z vprašanjem, v katerem obdobju bilo stanovanje najbolj kupiti, je bolj pomembno se vprašati, ali je bolj pomemben atri ali pa velika terasa, ali pa bližina centra, ali pa mogoče kakšna lokacija, kjer je bolj mir. Če v tem trenutku kupujete stanovanje, me pokliče, da vam pomaga najti vaš naslednji dom, za vaše obstoječe stanovanje pa kupca, ki se bo v njem tako dobro počutil, kot ste se vi. Polajkajte video in se naročite na kanal. Se vidimo!